Moje ime je Bear, Ted Bear. Danes smo v borovem gozdičku in se... Ne gremo ti, pica. Danes smo v borovem gozdičku. Danes smo v tropskem gozdu in danes bomo obzorovali naravo in njene živali. Gremo! Poglejte, tukaj vidimo kakce od rac. To je zelo pomembno, saj poglejte tam dol. Race v njihovem naturalnem habitatu. Lahko jih dobite po celem svetu, ampak mi danes smo jih dobili tukaj v tropskem gozdu. Poglejte jo, kar zumirajte, ne bojte se. Veste, raca so zelo zanimiva bitja, saj so kopna bitja, čeprav imajo tudi zelo rade vodo. Večinoma časa se zbirajo tukaj v mlakah, saj to je njihov naturalni habitat. Glejmo naprej. Kaj imamo še tukaj? Vidite tole šavje. Temu se reče trst. Medtem zelo rade prebivajo želve, ki jih bomo videli kasneje na oddaji Ted Bear. Ampak zelo potihem, saj so gosi zelo občutljive na zvok. Čeprav izgledajo, kot da nimajo ušes, so zelo dobre v zasliševanju drugih oseb. Poglejte, tukaj vidimo mamo in njene mladiče. Očeta seveda ni, saj zapusti oče, mladiče in mater, kot ponavadi zapustijo moški črnci vohanih race in srake. Srake se zelo rade pretepajo. Poglejte, zato tudi veliko peres vidimo v bližini, kjer so se steple. Tukaj se je zgodil pretep med dvema mladima srakama. Zmagala je ta druga, saj je bila močnejša in tudi malo starejša. Tako. Poglejte, sem za menoj. Poglejte, tukaj še bolj podrobno vidimo pretep. Tukaj se je zgodilo, točno tukaj. Vidimo še v vodi par perez, zato predvidevamo lahko to, da se je tudi pretep kasneje zgodil v vodi. Tako. Že dolgo časa nisem jedel kislo pečene račke. Poglejte, tukaj smo v naravnem habitatu mrčesja. Če bi se trenutno premaknili tukaj notri, bi nas napadlo veliko vrst mrčesja. Nikoli ne veste, kaj se skriva na listu, preprostem listu rastline. Poznamo več vrst. Tukaj imamo klope, imamo pastirje, imamo tigraste komarje in še veliko različnih vrst, ki so zelo nevarne. Gremo naprej. Poglejte, tukaj sedaj vidite moje bojene rane. Tole me je ugriznil šimpanz. Tukaj me je opraskala gorila. Tukaj sem se po nesreči zabodel sam. Tukaj je pustila posledico divja mačka Sanela in tukaj je pustila posledico eksotični polž. Saj eksotični polži in eksotične žabe, ki živijo točno v takem habitatu kot je tu, sproščajo strup s kožo. Saj tudi nekatere živali kot deževniki dihajo s kožo, saj mora biti vlažni, zato je to perfektno okolje za njih. Gremo. Vidite, tukaj spodaj se ponavadi skrivajo žabe, ki so zelo eksotične, zato ker je zelo vlažno in to je njihov naravni habitat. Pojdimo naprej. Ne snima tega! Tukaj vidimo neko novo vrsto ptic za menoj. Tam dol so. Poglejte, vidimo tudi mladičke in mamo.
Ne vemo, kaj so to za ena vrsta, predvidevamo, da je to del evolucije. Želva, ali ste jo ujeli? Če ste jo, bodite z nami. Tukaj vidimo ribe tropskega gozda, poglejte. Tukaj povsod okoli nas so. Če pogledate tja dol, glejte, majhna želva. Če pogledate tja dol na tistem hlodu, vidimo želve. Sedaj bomo polikicali ribe. Bliže. Glejte, tukaj vidimo gobo, a.k.a. glivo. Ali ste vedeli, da nekatere glive rade svoje hoste, a.k.a. njihovo hrano, napadejo do znotraj in potem skozi čas pojejo od znotraj na ven. In ko enkrat opravijo z njihovim gostom, prodrejo skozi njihovo kožo. In ko prodrejo skozi njihovo kožo, na trupu nastajajo kot taka jajčeca. In potem kasneje ali veter razprši ta jajčeca okoli, ali pa pojejo druga živa bitja. In tako se glive nekatere razmnožujejo. Veste, ogenj je zelo dober, saj iz njega deluje ogljikov dioksid. Če je zraven kisik, bo ogenj gorel. Če ogenj zadušimo s tem, da damo čezenj neko pregrado, to umre. Kot je sedaj, poglejte. Ogenj ne umre, ker je na kisiku. To je kemija in biologija skupaj. Ja, sedaj bomo jedli mojo večerjo. Kot vidite, bom jaz tukaj jedel travo. Zelo dobro prehranjevalno sredstvo. Krave se zelo rade prehranjujejo z travo, saj iz nje dobijo vse, kar potrebujejo. Zato ja, mi bomo tudi jedli travo. Njama. Koliko je to boljše od večerje te trave? Ne tega snema! Mi na temu resničnem šovu ne pustimo nobenih witnessov, zato ali zbriš, ali pa umri!